Sodiška dvojica na naše tekme, Rok Visoko.
Ekipi so pripravljeni. In deži se bo vsak trenutek začel. Prvi desetino, prva četrtina. Med najboljšimi prvenstva Žrtega Dribla Kranjic in Karla Celje.
Prema lepa domaće
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Decena trojka z Decenca 3. Bojce Jelic na gostujúcej strane. Žlutá stája z Hájny Placita v Cene. Dajmo, dajmo na domácej strane držku obranu. Výkonný na prvý. Rezultát 35 proti 31 plus 4 za rozhodujúcu ekipu. Zelený kurz sa rozhoduje na Žarkovice Mišele do 4. Успешно попасть. По фаулу! По фаулу! Окей!
komičke predstave, malo pauze, potem pa gremo naprej.
4 minuti do začetka drugega polčasa današnjega derbija tekme 9. kroga prve ženske Slovenije košarkarske lige. Med ekipama ŽK Triglav in Cinkarna Celje. Obe dve prvouvrščeni ekipi državnega prvenstva se meta na derbiju. Ekipa Cinkarna Celje ima 9 zmag v tem prvenstvu, domače košarkarice pa 8 in ekipa nas so doživele do sedaj v Celju. Medtem so domače košarkarice tudi zabeležile zmago na zadnji tekmi pred zaključnim turnirjem pokala članic in se s tem uvrstile na sam zaključni turnir. Bravo domača ekipa. Zdaj pa še enkrat zahvala vsem sponzorjem ženskega košarkarskega kluba Triglav iz Kranja. Hvala vam, ker podpirate domača košarko. Herc DOO, Vento Group, Eltro, Štern Group, Avnotiša Vatač, Zavarnica Triglav, Vial, Megater, Vilo, Vodoter, Intersport, Sportno in Tradicija, FRS, Gorenski Hras, NLB, BVG, DOO, Klipnik in seveda mestna občina Kranj. Pa pogledamo še najboljše posameznice prvega polčasa pri domači ekipi. Po točkah najbolj uspešna Gala Krapžan, na gostujoči strani pa Tajna Silva. Upajmo in verjamemo, da bo tekma še naprej razvodila. Verjamemo, da bodo domače košarkarice stisnile še nekaj več iz sebe in poskušali danes vzeti skaj. Gostujoči košarkarica, serijskim državnim prvakinjam iz Celja. Rezultat po prve polčasov 43 proti 38 v korist gostujoče ekipe, vendar pa na domači strani se nikakor ne dogaja. Še nekaj minutkov in pričelo se bo naslednjih 10 minut današnjega srečanja tretja četrtina. Prvi napad pa bo za gostujoče. Plus 7 po novo za gostujočo ekipo.
In na zlatino domače, ki je minuta odmora.
Thank you.
Naj vas pred koncem te tekme oziroma pred začetkom zadnje četrtine te današnje tekme derbija povabimo tudi na še eno tekmo v domači dvorani. Žrtvovka Triglav bo gostila v letošnji zadnji tekmi ekipo Žrtvovka Ježica, tudi zelo dobra ekipa. Zato prosimo in vas vabimo vse navijače, da pridete podpreti domačo ekipo tudi konec tedna, ko bomo torej dobili zadnjo letošnjo tekmo domačih košarkaric v dvorani Planina Grad. Zadnji desetminutni današnje tekme derbija prve in druge ekipe državnega prvenstva med Triglavom, domačo ekipo in ekipo iz Celja Cinkarna Celje. Rezultat trenutno
Košarkarice Chicago serije su u napadu za pomišljenje Lovska. Zato nama na domaći strani. Rezultat je 36 protiv 30. 6 minut i 40 sekund. Domaća Adina Srećan. Thank you.
Resultado 8-6, 6-6, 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 6-6
Učinkovitost i pa